Prehajamo v zaključno fazo posveta. Imamo pred sabo še dva govorca, ki bosta podala še skozi pravni vidik pomena audiovizualne industrije oziroma mogoče upozorila še na določene pravno-formalne okvire, ki jih bo potrebno upoštevati. Vabim gospo magistro Ingrid Kovsca Pušenjak. Ja, dobar dan se skupaj tudi z moje strani. Zdaj sem postavljena v eno tako nezavidljivo situacijo. Nimam slaščičarskih produktov, nimam lepih filmčkov. Imam pa vseen zelo, bom rekla, pomembno vsebino, ki je mogoče malo bolj suhoparna od prejšnjih. Ampak pomembna zato, da lahko nastanejo novi filmčki in zato, da bo tista slaščičarska tortica zgledala če dalje lepša. Torej, pregledali bomo malo evropsko zakonodajo, se pravi aktualne tri direktive. V zadnjem desetletju smo priča skokovitemu preboju digitalne tehnologije na področju raziskav, inovacij, izobraževanja in ohranjanja kulturne dediščine, kar spreminja način ustvarjanja novih avtorskih vsebin, način produkcije, distribucije in izkoriščanja avtorskih vsebin. Tem spremembam mora slediti tudi zakonodaja, ki mora biti prilagojena novim tehnološkim rešitvam in izdelana tako, da hkrati ustreza prihodnim razmeram. Na področju avtorskih pravic in audiovizualnega sektorja pomemben del te zakonodaje predstavljajo copyright direktiva z dne 17. aprila 2019, potem direktiva o audiovizualnih medijskih storitvah AVMS direktiva z dne 14. novembra 2018, in direktiva EU 2019/789, tako imenovana SATCAP direktiva, z dne 17. aprila 2019. Vse tri direktive so del enotne strategije enotnega digitalnega trga Evropske unije. V začetku bi želela opozoriti, da rok za implementacijo AVMS direktive poteče že 19.9.2020, za implementacijo copyright in SATCAP direktive pa 7. junija 2021. Njihova pravočasna in predvsem pravilna implementacija je bistvenega pomena za vzpostavitev spodbudnega okolja za filmsko ustvarjanje in v tem okviru za rast in pospešitev razvoja audiovizualne industrije. Zakaj? Ker povečana obveznost promocije evropskih del, ki jo uvaja AVMS direktiva za evropske filmske ustvarjalce, pa tudi za celotno audiovizualno industrijo, pomeni povečanje prihodkov tako iz naslova ustvarjanja audiovizualnih del, kot iz naslova njihovega izkoriščanja. Predvideva tudi možnost uveljavitve obveznega financiranja produkcije evropskih del strani ponudnikov medijskih storitev, vključno z neposredno naložbo v vsebino in prispevki v nacionalne sklade. Drugič zato, ker vrsta novih mehanizmov in določb, ki jih vsebuje copyright direktiva za filmske ustvarjalce, pomeni prav tako izdatno povečanje prihodkov od različnih načinov izkoriščanja njihovih del oziroma izvedb. In tretjič, ker razširitev uporabe načela države izvora, širitev uporabe režima SATCAP direktive iz leta 1993 še na druge oblike retransmisije, med drugim online retransmisijo, in uvedba obveznega kolektivnega upravljanja s pravico do retransmisije, prav tako pa tudi ureditev neposredne dostave, direct injection, ki je malo bolj tehničen pojem, imetnikom pravic zagotavljajo ustrezno plačilo, RTV organizacijam in operaterjem pa nudijo ustrezno pravno varnost. O čem konkretno govorimo? Nova AVMS direktiva državam članicam nalaga, da zagotovijo, da ponudniki medijskih storitev pod njihovo pristojnostjo, ki ponujajo audiovizualne medijske storitve na zahtevo, evropskim delom namenijo vsaj 30% delež in zagotovijo, da se ta dela postavijo v ospredje. Istočasno direktiva tudi ponuja nekaj rešitev za ta pojem postavljanja v ospredje, in sicer to države članice lahko v zakonodaji rešijo tako, da uzakonijo poseben razdelek za evropska dela z možnostjo iskanja evropskih del v iskalniku, z uporabo evropskih del v kampanjah te storitve ali z najmanjšim deležem evropskih del, ki se promovirajo v katalogu. Direktiva prav tako določa možnost uvedbe ukrepa za financiranje evropskih del, ki pa se zanimivo nanaša na vse ponudnike audiovizualnih medijskih storitev, se pravi ne samo na ponudnike audiovizualnih medijskih storitev na zahtevo. Če prejdemo k naslednji direktivi,
Nova copyright direktiva, poleg tega, da odpravlja neupravičeno diskriminacijo izvajalcev v primerjavi z drugimi filmskimi ustvarjalci, avtorjem in izvajalcem zagotavlja dodaten vir prihodka tako, da lajša izvajanje mehanizma kolektivnega upravljanja in ohranja ter spodbuja sistem razširjenega kolektivnega upravljanja, kar konkretno pomeni, da lahko organizacija za kolektivno upravljanje ponuja licence v imenu in za račun imetnikov pravic tudi, če jih ti za to ne pooblastijo, če je ti za to ne pooblastijo, kar zajame bistveno večje število ustvarjalcev, imajo pa ti vedno možnost, da iz sistema prostovoljno izstopijo, tako imenovano opt-out pravilo. Nadalje ponudnike deljenja spletnih vsebin iz naslova spletne uporabe avtorskih del in izvedb zavezuje k sklenitvi licenčnih sporazumov oziroma jim nalaga odgovornost za pregled in odstranitev nelicenciranih vsebin, ki jih na njihove platforme naložijo uporabniki. Nadalje uvaja nadomestilo za uporabo oziroma izkoriščanje avtorskega dela oziroma izvedbe, ki je ločeno od že obstoječega nadomestila iz naslova ustvarjanja avtorskega dela in je odvisno od frekvence nadaljne uporabe avtorskega dela. Tukaj ne gre za dvojno nadomestilo, kot je bilo večkrat že vprašanje oziroma so se vrstile polemike na to temo, ampak gre za enotno nadomestilo, sestavljeno iz prvega dela nadomestila, ki zadeva ustvarjanje avtorskega dela in iz drugega dela nadomestila, ki zadeva izkoriščanje avtorskega dela. Nadalje, za licencirance in podlicencirance oziroma stranke in njihove pravne naslednike, kadar gre za prenos avtorske pravice, na katere so avtori izvajalci prenesli svoje pravice, uvaja obveznost obveščanja o načinih izkoriščanja njihovih del, izvedb, o vseh ustvarjenih prihodkih in o plačilu, ki imetnikom pripada. Uvaja mehanizem prilagoditve pogodbe, s čimer izvajalcem omogoča, da po sklenitvi pogodbe, torej naknadno, zahtevajo spremembo vsebine že obstoječe pogodbe, kadar se izkaže, da je prvotno dogovorjeno plačilo v primerjavi z vsemi naknadnimi upoštevnimi prihodki, ki izvirajo iz izkoriščanja dela ali izvedb, nesorazmerno nizko. Se pravi, nekdo se po prvotni pogodbi dogovori za določen znesek, potem pa recimo zaslovi in iz tega nastanejo milijoni, zdaj ponove ima možnost pač, da pogodbo spremeni in da zahteva, da se sorazmerno prihodkom, ki so nastali iz uporabe avtorskega dela, tudi njega plača. To je vse del načela primernega nadomestila, pravičnega nadomestila in proporcionalnega. Nadalje direktiva uvaja mehanizem prilagoditve, je po novi direktivi, kadar licenciranec licence dejansko ne uporablja, možen preklic licence in posledično njena ponovna podelitev. Nova direktiva je znatno povečala odgovornost spletnih podjetij do imetnikov pravic, zlasti uporabniških platform, kot na primer YouTube-a, Facebooka, Twitterja, ki pri svoji dejavnosti uporabljajo oziroma omogočajo uporabo številnih avtorskih del, da bi jih s tem spodbudila k sklenitvi pravičnih licenčnih pogodb z imetniki avtorske in sorodnih pravic. Če skrajšam, dosedanja ureditev je poznala Safe Harbor ureditve iz InfoSoc direktive, po kateri ta podjetja, spletna podjetja, niso odgovarjala za vsebino, ki so jo na strežnik naložili njihovi uporabniki, ampak so zanjo odgovarjali samo uporabniki. Vsebino, ki krši avtorske pravice, so bila zavezana odstraniti le na zahtevo imetnika pravice, tako imenovani notice and take down režim, kar pa je bilo zanje nepraktično in jim ni zagotavljalo pravičnega nadomestila. Se pravi, to je bilo za imetnike pravic precej komplicirano. Ponudniki deljenja spletnih vsebin se niso šteli kot uporabniki avtorsko zaščitenih vsebin, vsa odgovornost je bila na končnem uporabniku. Z vzpostavitve odgovornosti spletnih podjetij za naloženo uporabniško vsebino avtorsko pravne narave se povečujejo možnosti imetnikov pravic, predvsem izvajalcev in scenaristov, kot tudi medijskih založniških hiš, glasbenikov in novinarjev, za sklenitev poštenih dogovorov o licenciranju, s čimer jim je zagotovljeno pravičnejše nadomestilo v obliki plačila za uporabo njihovih del v digitalnem okolju. Končni uporabniki za kršitve niso odgovorni, razen če delujejo v tržne namene ali če s kršitvami ustvarjajo znatne prihodke. Safe Harbor režim se za spletno gostovanje torej ne uporablja.
Odgovornost spletnih podjetij zahteva uvedbo ukrepov za spremljanje vsebine na spletnih platformah, s pomočjo katerih se poskuša zapolniti vrzel vrednosti, nastala pri dosedanjem načinu sklepanja produkcijskih pogodb in pomagati imetnikom pravic k boljšemu zaslužku in nadzoru distribucije njihovih vsebin na spletu. To je tako zvani monitoring, da se zabeleži, koliko se dejansko avtorska dela uporabljajo. Nadalje je nova direktiva znatno posegla v dosedanjo prakso pogodbenega dogovarjanja o vsebini in upravičenosti do izplačevanja nadomestil za uporabo avtorskih del in izvedb. Direktiva poudarja sorazmernost nadomestila za uporabo in izkoriščanje avtorskega dela v popolnoma novem pomenu kot dosedanja DSM direktiva. In sicer glede na doprinos avtorja k nastanku avtorskega dela, za kar v angleščini uporabljamo izraz proportionate remuneration, in glede na prihodke od nadaljne uporabe del ali izvedb proportional remuneration. Pri tem je treba opozoriti, da po novi ureditvi ne gre za dvojno nadomestilo, ampak, kot že rečeno, za dopolnitev obstoječega nadomestila za doprinos k nastanku avtorske vsebine, kar imetnikom tudi dejansko zagotavlja prejem ustreznega in sorazmernega nadomestila. Podobno je po novem tudi višina nadomestila ustrezna in sorazmerna z dejansko ali potencialno ekonomsko vrednostjo licenciranih ali prenesenih pravic, ob upoštevanju prispevka avtorja ali izvajalca k celotnemu delu ali drugemu predmetu varstva ter vseh drugih okoliščin primera, na primer tržnih praks ali dejanskega izkoriščanja dela. Možno je še vedno tudi izplačilo nadomestila v enkratnem znesku, lump sum, vendar to ni mišljeno kot pravilo, ampak kot izjema za tiste primere, ko drugačen način izplačila dejansko ni izvedljiv, pri čemer je treba te izjeme v zakonu tudi natančno opredeliti. Kolektivno upravljanje pravice do nadomestila iz naslova izkoriščanja in uporabe avtorskega dela oziroma izvedbe v direktivi sicer ni izrecno navedeno, je pa vsekakor dopustno in po našem mnenju tudi najbolj primerno. Poseben doprinos k ugotavljanju dejanske uporabe avtorskih vsebin zagotavlja načelo transparentnosti, ki v 19. členu direktive licencirance zavezuje, da imetnikom pravic periodično zagotavljajo posodobljene, relevantne in celovite informacije o načinih izkoriščanja njihovih del oziroma izvedb, o vseh ustvarjenih prihodkih in plačilu, ki jim pripada. Celoto sprememb po koristi imetnikov pravic zaokrožujejo še omenjeni mehanizem prilagoditve pogodbe in možnost preklica licence ali prenosa pravic. In zadnja direktiva, katero bi obravnavali, to je SATCAP direktiva, ki državam članicam nalaga implementacijo načela države izvora iz SATCAP direktive iz leta 1993, za prenos pravic določenih spletnih prenosov RTV organizacij, kar bo RTV organizacijam bistveno olajšalo zagotavljanje dostopa do večjega dela njihovih vsebin prek spleta tudi v drugih državah članicah, saj bo zato potrebna ureditev pravic zgolj enkrat, torej v izvorni državi in po pravu izvorne države in ne tudi v državi nameravanega sprejema, torej državi, kjer se signale sprejema, ali celo z njim sosednje države, v katere se signali prelivajo iz tehničnih razlogov. Načelo se po novi direktivi uporablja za prenos pravic spletnih prenosov radijskih programov, TV programov, ki so bodisi novice, aktualni informativni program, bodisi v celoti financirane lastne produkcije RTV organizacije, pri čemer pa so izrecno izključena oddajanja športnih dogodkov. Druga novost SATCAP direktive je razširitev sistema obveznega kolektivnega upravljanja, ki bo olajšala licenciranje pravic za retransmisijo radijskih in televizijskih programov, se bo vključevala kabelsko, satelitsko, digitalno prizemno retransmisijo ter retransmisijo prek zaprtega IP sistema in mobilnih omrežij, poleg tega pa tudi retransmisijo prek prostega interneta, slednjo pa pod pogojem dostopa pod nadzorom. Te storitve so zdaj jasno zajete v režimu obveznega kolektivnega upravljanja s pravicami retransmisije. Spravi, po novi direktivi se razširja ta kolektivno upravljanje pravice do retransmisijo še na vse naštete variante, kabelsko, satelitsko, digitalno, prizemno in tako naprej.
Imetniki avtorske in sorodnih pravic, ki niso organizacije za radiodifuzno oddajanje, lahko svoje pravice uveljavljajo samo preko kolektivne organizacije, tako da slednja odobri ali zavrne izdajo dovoljenja za retransmisijo. Če imetnik pravice svoje upravljalske pravice ni prenesel na kolektivno organizacijo, se šteje, da ima kolektivna organizacija, ki na ozemlju države članice, za katero si upravljalec storitve retransmisije želi pridobiti pravice, upravlja pravice iz tega področja. Pravico, da ima pač kolektivna organizacija, kljub temu, da ni bila prenešeno pooblastilo, pravico izdati ali zavrniti dovoljenje za retransmisijo za tega imetnika pravice. Kadar je na ozemlju države članice več kot ena kolektivna organizacija, ki upravlja pravice ustrezne kategorije, mora država članica določiti, katera kolektivna organizacija ali organizacija za upravljanje ima pravico izdati ali zavrniti dovoljenje. Nadalje nova SATCAP direktiva državam članicam nalaga spremembo oziroma dopolnitev obstoječe definicije retransmisije v SATCAP direktivi, tako da je dosedanje besedilo definicije kabelske retransmisije dopolnjeno z besedilom ne glede na način, na katerega operater storitve kabelske retransmisije od RTV organizacije za namen retransmisije pridobi signale, ki nosijo program. Ta pristavek torej ohranja dosedanjo definicijo SATCAP direktive, dodaja pa operaterjevo možnost različnih pridobitev programskih signalov od prvotne RTV organizacije. Med te različne pridobitve pa ne spada direct injection, saj je ta posebej in drugače urejena v 8. členu nove direktive, to je kot transmisija, ne pa retransmisija v obliki udeležbe obeh akterjev pri enkratnem aktu priobčitve javnosti. In zadnja sprememba oziroma novost, ki jo prinaša SATCAP direktiva, je ureditev že omenjene neposredne dostave direct injection. Ta bo imetnikom zagotovila ustrezno plačilo, RTV organizacijam in operaterjem, ki uporabljajo ta postopek, pa bo zagotovljena pravna varnost. Pravice bodo morale pridobiti tako RTV organizacije kot tudi operaterji. Se pravi, to pomeni dvakratni prihodek v bistvu za isto zadevo. Neposredna dostava je v 2. členu direktive opredeljena kot tehnični proces, s pomočjo katerega RTV organizacija oddaja svoje programske signale organizaciji, ki ni RTV organizacija, na tak način, da med samim oddajanjem programski signali niso dostopni javnosti. Običajno priobčitev javnosti programskih signalov poteka tako, da primarno RTV organizacija oddaja programe, ki so dostopni javnosti, ta iste programe pa nato operater retransmitira in so zopet dostopni javnosti. Govorimo torej o dveh priobčitvah javnosti ta istih programov. Pri neposredni dostavi pa v fazi prenosa programskih signalov od RTV organizacije do operaterja ne gre za priobčitev javnosti, saj signali javnosti niso dostopni. Dostopni postanejo šele, ko jih oddaja operater. Tu torej ni govora o retransmisiji, temveč zgolj o oddajanju. Iz vsega navedenega je razvidno, da gre pri novo sprejetih direktivah za zaokrožen sklop pravic, ki audiovizualnim ustvarjalcem, posebej še izvajalcem, po večini preko sistema obveznega kolektivnega upravljanja, zagotavljajo celo vrsto nadomestil iz naslova njihovega umetniškega ustvarjanja. Iz tega razloga je preko pravočasne in pravilne implementacije novih direktiv nujno poskrbeti, da bodo audiovizualni umetniki zasluženi denar prejeli takoj, ko je mogoče in da se bo dejansko preliv k izviru same ustvarjalnosti. Samo na ta način bodo nove umetniške vsebine pognale celotno kolesje kompleksne audiovizualne industrije, kar se bo nazadnje odrazilo tudi v znatnem povečanju prihodkov v državni proračun. Kakšno vlogo ima pri tem država? Država mora izkazati politično voljo in podporo za pravočasen začetek in strokovno voden proces implementacije, tako copyright direktive kot SATCAP direktive in direktive o audiovizualnih medijskih storitvah, kar smo videli, da se na tem področju že nekaj premika. Zaradi pravilne strokovne izvedbe in pravočasne zakonitve novih pravnih rešitev pa je treba vzpostaviti sodelovanje med pristojnimi ministrstvi in organi v njihovi sestavi, zagotoviti ustrezne strokovne podlage za implementacijo novih pravnih institutov in za dopolnitve in spremembe že obstoječih institutov, ter jih ustrezno prilagoditi novim sistemskim rešitvam. Ključnega pomena je, da se z izdelavo predloga sprememb zakonodaje, tako ZASP, SKUASP, Zakona o medijih, Zakona o audiovizualnih medijskih storitvah in drugih prične brez odlašanja.
Hvala za pozornost. Hvala lepa.